Danes bova se torej s kolegom predstavila sistem usposabljanja za delo z informacijsko tehnologijo mestne knjižnice Ljubljana, ki smo ga pripravili z namenom, da bi zagotovili še bolj kakovostno delo zaposlenih, še bolj zanesljivo podporo uporabnikom pri uporabi IKT v knjižnici in pa še bolj sistematično zadržavanje zaposlenih za uporabo IKT. V mestni knjižnici Ljubljana smo namreč že dolga leta izvajali izobraževanje zaposlenih z tega področja, zdaj smo pa to vse skupaj spravili nek sistem in postavili tudi pravila. Podlage za pripravo sistema so anketa ugotavljanja potreb po izobraževanju zaposlenih, v kateri so zaposleni navajali številna znanja iz tega področja, ki bi želeli še pridobiti. Pred nekaj katalog znanj z področja IKT, ki predstavlja neposredno podlago za pripravo predmetnika, opisi del in nalog delovnih mest, iz katerih je prav tako razvidno, kakšne naloge se upravljajo na naših delovnih mestih in kakšna IKT znanja so pri tem potrebna. Letni razgovori, kjer smo zaposleni to tako navajali, da si želimo dodatna znanja z tega področja in pa seveda tudi sam helpdesk in izkušnje iz izobraževanja in vsakdanjega dela, kjer je pač razvidno, kakšne težave še imamo, ki imamo morda premalo znanja. Najprej smo pripravili predmetnik, v katerem so opisana znanja, ki jih zaposleni potrebuje oziroma pridobi pri posameznem predmetu. Trenutno vsebuje predmetnik 19 predmetov, seveda bo predmetnik nenehno posodabljal, seveda z razvojem IKT tehnologij in pa tudi z spoznanjem, kakšna dela oziroma kakšna znanja morda še potrebujemo znotraj MKL. Predmeti so razdeljeni v 3 ravni zahtevnosti, to so osnovna, nadaljevalna in pa zahtevna in pa razdeljeni so v 4 sklope. V prvem sklopu spoznamo sistem MKL, se pravi, kako smo sploh povezani v omrežje, kako poskrbiti za varnost pri uporabi računalnika, kako zagotoviti zasebnost, kako je z avtorskimi pravicami in tako naprej. V drugem sklopu spoznamo strojno opremo, čisto osnovno o računalnikov in tiskalnikih in reševanju osnovnih težav. Tretji sklop spoznamo programe, ki jih vsak dan uporabljamo pri svojem delu. In zadnji sklop so pa spletne aplikacije, ki so seveda tudi vedno bolj uporabne pri našem delu. Sprejeli smo tudi pravilnik o pridobivanju in testiranju znanj z področja IKT v mestni knjižnici Ljubljana, ki v celoti tudi torej definira, kako te postopki potekajo in kaj se od zaposlenih pričakuje. Prva priloga pravilnika smo sprejeli eno tako tabelo, ko mi pokažem čisto za ilustracijo. V tej tabeli so čisto vsa delovna mesta, ki jih imamo v naši sistemizaciji in za vsako delovno mesto je določeno, katera znanja, iz katerih predmetov so potrebna na posameznem delovnem mestu. Delovno mesto, ki potrebujejo enaka znanja, smo združili v skupine in tako dobili na koncu 8 skupin delovnih mest. V posamezni skupini pa je potrebno imeti znanja od 8 pa do 18 predmetov. V drugi prilogi našega pravilnika so določili nosilce predmetov, ki so hkrati tudi avtori gradiv in pa testov. Naj povem, da so to 3 zaposleni in pa 1 zunanja sodelovka, ki je bila tudi včasih zaposlena pri nas, da gre to res v celoti za delo naših zaposlenih in naše znanje, bom rekla. V tej prilogi smo določili tudi roke za pripravo testov in gradiv in pa roke, do katerih moramo zaposleni te teste tudi opraviti. Osnova celotnega sistema je seveda, da ta znanje pridobimo in sicer preko skupinskih izobraževanj, ki se izvajajo v okviru našega učnega centra. S pomočjo učnega gradiva za samostojno učenje, ki ga pripravljajo nosilci predmetov in pa tudi z individualno pomočjo. Tukaj želimo zelo spodbujati tudi to, da si zaposleni med seboj pomagamo, ker seveda nekdo ima eno znanje, drugi drugo in se je zelo fajn, če se med tem si ga delimo in se tudi na tak način tudi krepi tudi sodelovanje med zaposlenimi. Kot sem že omenila, pa bo potekalo tudi testiranje znanja. Posamezni cikl testiranja znanja poteka 3 leta. V vsakem ciklu pa moramo vsi zaposleni uspešno praviti testiranje znanja pri vseh predmetih, ki so določeni za naš predmetnik. Teste se rešujejo individualno učenici MKL. V prvem ciklu pa je test uspešno pravil, če dosežemo 60% nivo znanja, za nadaljne cikle pa je predviden 70% nivo znanja. Zaradi tega, da se zaposleni ne bi ustrašali teh testiranj in da ne bi imeli nekega strahu pred neuspehom, smo tudi določili, da je omogočeno najmanj eno število ponavljanj testa,
Tako da, če smo prvič morda neuspešni, pa gremo v Košovičko prišli, da mu gradijo, pa gremo drugič opraviti test in tako naprej, brez omejitev. Seveda znotraj posameznega cikla. Za vsakega zaposlenega bo se vodi tudi e-redovalnico, iz katero so razvidni datumi testiran in pa doseženi nivoji znanja. Zatega, da bi se vsi zaposleni res aktivno obdeleževali tako izobraževanje kot tudi testiranje, smo tudi določili, da sodijo izobraževanja in testiranja delovno obveznost zaposlenih in pa določili smo tudi, da se uspešno opravljeni testi dogovorjenih rokih upoštevajo pri ocenjevanju delovne uspešnosti zaposlenega in letni oceni zaposlenega. Določili smo tudi neko osnovno dinamiko opravljanja testov in sicer smo določili, da moramo do 1.1.2016 vsi zaposleni opraviti tri predmete in sicer Word, Excel in pa Outlook. To pa zaradi tega, ker imamo te predmete čisto vsi v svojem predmetniku in ker so to programi, ki jih res vsakodnevno uporabljamo pri svojem delu in je torej res pomembno, da jih znamo uporabljati na nekem nivoju. Nadalje smo določili, da je potrebno do 1.1.2017 opraviti dve tretjine predvidenih predmetov do konca leta 2017, ko se zaključi prvi cikel, pa še ostale predmete. Na ta način poskušamo se izogniti temu, da bi vsi zaposleni čakali zadnji mesec, da se bomo popravili vsa testiranja, kar bi pa seveda organizacijsko ne mogoče, ampak smo takole razporedili čez cel cikel tale testiranja. Če torej povzamem naše elemente našega sistema, so to torej predmeti, kjer so določeni vsi predmeti, pravilnik, kjer so določena pravila z obema prilogama in pa seveda e-učilnica, kjer je na voljo čisto vse gradivo in znotraj katere se tudi rešuje testiranja. E-redovalnica in pa na koncu tudi predstavitev sistema, ki predstavitve izvajamo namreč za zaposlene znotraj vseh območjih enot, da se bodo res vsi zaposleni s tem sistemom tudi seznanili in aktivno vključili in aktivno res pridobili vsa ta znanja, ki menimo, da so res pomožna za samo delo vseh zaposlenih. Zdaj bom pa kar predala besedo še kolegu Rudiju, da vam predstavi e-učilnico. Pozdrav sem skupaj. Jaz bom kar prišel na tole spletno stran. Prvi bih pa povedal še nepar besed, se pravi, kako je prišlo do tega, da smo začeli postavljati tole e-učilnico, se pravi, na začetku je bilo najprej mišljeno, da bi pač neka znanja v določenih oblikah, tako v PDF formatih, videoposnetkih in podobnih oblikah, zbirali, vendar je bilo to vse skupaj precej raztreseno, tako da smo potem nekako začeli razmišljati v smeri v spravi, kakšno programsko opremo bi izbrali. Velik faktor, ko sem skupaj je, glede na to, da je tudi zdaj, bomo rekel, kriza, da je ta programska oprema nekako brezplačna in podprtokodna. Se pravi, po kar nekaj časa pregledovanja in poskušanja smo se nekako odločili za spletno okolje Moodle, ki je, bom rekel, dost tak kompleksen sistem, je, bom rekel, kot sem že prej menil, brezplačen in odprtokoden. Odločitev je pa nekako padla posledično zaradi tega, ker je velika baza uporabnikov, ki že to stvar uporablja in posledično, bom rekel, tudi neke vrste helpdeska na tem področju. Je bil pa tudi, se pravi, kar velik zalogaj, kar se tiče prevoda. Tako da sva s kolegom sva začeli smo nekako pred enim letom pa pol se skupaj to postavljati. In bom rekel, tudi velik podarek je bil tudi na prevodu samega vmesnika, ker določene stvari so bile očitno prevajene kar s kakšnim Googlovim Translate modulom, tako da so bili precej, rekel, dvoumni včasih. Tako da zdaj bo čas se zadeva tudi na tem potoču že nekako zaključuje. Se pravi, kar se tiče postavitve e-učilnice, je postavljena na naših strežnikih. Se pravi, tudi Primo Šidov, ki je bil tukaj, je postavil na, se pravi, samo e-učilnico na okolju Linux. In pa, se pravi, sama e-učilnica je zdaj trenutno verzija 2.5, če komu kaj to informacija kaj pove.
Je pa sama učilnica zasnovana tako, da se nekako uporabniki morajo prijaviti. So pa določene stvari tudi prosto dostopne, bom pa mečno kasneje pa še okrog tega povedal. Sama e-učilnica je zdaj prvenstveno namenjena zaposlenim. Kasneje se bo pa potem tudi odprla za druge uporabnike sistema. Sama prijava v e-učilnico je zasnovana tako, da se lahko zaposleni prijavijo kar preko protokola LDAP, kar pomeni, da lahko uporabljajo tista uporabniška imena in pa gesla, ki jih uporabljajo tudi pri vsakodnevnih opravilih, se pravi prijavo v operacijski sistem, na internet, na spletno stran in tako naprej. Kar se tiče same te e-učilnice, bi mogoče zdaj še par besed povedal okrog spletnega vmesnika. Na levi strani zgoraj, sama spletna stran je nekako zasnovana po modulih, tako da tole, kar vidite, recimo na levi strani, recimo prvi je ta prijavni modul, kot sem omenjal, se pravi, je prijava omogočena preko tega LDAP protokola. Potem je, se nahaja neke osnovne informacije, predvsem, bom rekel, so nekak informacije v smislu dogodkov, kot so delavnice in pa pač podobne stvari, ki se tičejo izobraževanja zaposlenih. Nekatere stvari so dostopne tudi zunanjim uporabnikom, kot je recimo tale primer, ko sem pač pripravil nek hitri vodič v PDF obliki, da se jih lahko potem tudi uporabniki prosto prenesejo. Tukaj pri ocenah se bom potem malo kasnejše zadržal in pa neke osnovne informacije, se pravi, ravno tako kot je bilo v koledarju, se tudi tukaj vidijo kot prihajajoči dogodki. Kot je bilo že prej omenjeno, je sama spletna stran zasnovana tako, da so, se pravi, sami predmeti so porazdeljeni v 4 skupine, se pravi, to je, kar vidite tukaj le zgore, prve 4, in pa 5. del, ki je pa preverjanje znanja, kjer bodo pa pravzaprav zaposleni se prijavili, se pravi, tukaj dostop ne bo prost, temveč samo v okolju, kjer bodo, recimo, v, bom rekel, kontroliranem okolju, ne, to se pravi v računalniški učilnici, se bodo prijavili na, bom rekel, samo testiranje in potem imeli mogočen dostop za preverjanje znanja. Večno kasneje bom še pokazal primere, kako ta stvar zgleda. Za lažjo orientacijo je potem še sam predmetnik izpisan tako, da so potem še po sklopih navedeno. Zdaj bi se pa nekako kar preselil v samo okolje, ko se uporabnik prijavi. Tako da to pač nek testni uporabnik zdaj. Ko se uporabnik prijavi, se znajde pravzaprav v okolju e-učilnice, posledično pa še nima pravzaprav dostopa do nekih predmetov, ker je zasnovano nekako tako, da v bistvu, rekel, podobno kot se vstopimo v blok, recimo noter imamo svoj ključ za vstop do stanovanja, pa ne moremo, če nimamo še dodatnega ključa, se pravi, da lahko vstopamo v dodeljeno okolje. Zaposleni imajo potem, se pravi, preko prijave v tako imenovane kohorte še možnost dostopa v tiste predmete, ki sem pač določeni predmetniku. Tukaj bi mogoče zdaj na hitro pokazal še se pravi, enega izmed predmetov, to je recimo Word 2010 osnovni. Ko se uporabnik znajde v tem okolju, ga običajno nagovori neke osnovne informacije v smislu, kakšna gradiva lahko pričakuje, v kakšni obliki, se pravi so recimo priročniki, PDF obliki, ki si potem lahko zaposleni tudi nekako natisnejo. Potem naprej
so nekako tista splošna navodila za orientacijo. Ne povem še, da so v bistvu zdaj tudi nekako te, imamo uvajalne delavnice, zato da potem tudi spravo zaposlene nekako pripravimo na to okolje in pokažemo tisto osnovno, bom rekel, orientiranje po samem prostoru in učilnice. Gradiva so večinoma v, potem v nadaljevanju v obliki spletnih strani znotraj e-učilnice s postopki in predstavitvami. Sami uporabniki pa imajo potem možnost, ko določeno slov predelajo, da si jo označijo recimo tukaj kot, bom rekel, kot neke vrste indikatorja, ne, kaj so že vse skupaj predelali. Stvari so nekako razdeljene tudi po poglavjih. Ki se pa na koncu zaključijo nekako tudi z vajami. Tukaj recimo primer, kar se Worda tiče, imajo uporabniki možnost, da si neko datoteko, v kateri je že vsebovano besedilo, prenesejo na svoj računalnik. Naloga zahteva tudi ustavljanje fotografije, se pravi, imajo vse tiste osnovne elemente na voljo. Če pa slučajno komu ne bi šlo, recimo kakšni osnovni postopki, ima pa možnost tudi da si prenese datoteko, ki je nekako končno oblikovana. Na koncu pa vsakega poglavja oziroma vsakega predmeta je še tako imenovan kviz. Te kvizi se potem bodo tudi znašli v tistem sklopu, kjer bo preverjanje znanja končno. Tako da tukaj da bi na hitro mogoče tale kviz še pokazal, kako zadeva zgleda. Kot je bo že preomenjeno, se pravi, samo reševanje testov je možno, bom rekel, večkratno. V tem pogledu, kar se tiče predmeta, je to reševanje, bom rekel, neobvezno in kot neke vrste, bom rekel, feedback vsak lahko na hitro pogleda, kako je zadevo nekako rešil, recimo. Tako da, če tukaj na hitro pokažem nek pregled, uporabnik, se pač se mu prikažejo vprašanja, ki so v različnih oblikah, običajno so recimo en možni odgovor, več možnih odgovorov, potem recimo po metodi povleci in spusti, recimo tudi recimo tale primer, da je potrebno neko besedilo ali pa sliko na sliko potegniti in nekako uskladiti zadevo. Ko zadevo uporabnik zaključi, se v bistvu ima potem možnost pregleda nad ocenami in tukaj je lepo razvidno, kako so ti rezultati obarvani. Se pravi, z zeleno je obarvano tisto vprašanje, ki je bilo pravilno odgovorjeno. Potem se mu tudi prikažejo, se pravi, rezultati in pa mogoče še kakšni opisi oziroma napotki. Z rdečo je obarvano tisto, ki je napačno in pa z rumeno vprašanje, ki je bilo recimo delno odgovorjeno pravilno. Ko zadevo konča, se pravi, ima možnost tudi tukaj na levi strani v bloku možnost pregleda, se pravi pregled ocen, ki se mu pokažejo v taki obliki. Se pravi, klikne, da vidi potem še, vrne se pač na to področje, ker sem ga že predhodno pokazal. Zdaj bi pa mogoče potem še pokazal tudi, ko potem zgleda zadeva s strani administratorja oziroma izvajalca. Se pravi, med množico pregledov so tudi tele ocene in nekako takole zgleda, se pravi, sami uporabniki, tukaj so pač neki testni uporabniki trenutno prikazani, in pa po kategorijah oziroma po predmetnikih, ko bo to dokončano, bo tega precej več tukaj vidnega, ampak bom rekel toliko, da se za vzorce oziroma da se vidi, kako zadeve izgledajo kot poročilo, bom rekel pravzaprav skupine in pa seveda tudi posameznikov recimo,
je lepo izpisano, procentualno, recimo 0,5% je določen uporabnik dosegel in kot je bilo tudi že prej omenjeno, smo rekli 60% je tista meja, ki je nekako zahtevana za dosego pozitivnega rezultata, tako da tudi tukaj se lepo vidi pravzaprav seštevki posameznih uporabnikov in pa skupni seštevek, se pravi, ker na koncu bo pravzaprav celoten predmetnik oziroma vsi predmeti skupaj tudi pokažejo neko oceno, tako da je v bistvu nek kompleksen pregled nad celotno dejavnostjo samih aktivnosti uporabnikov. Kot sem prej omenjal, se pravi, ko uporabniki rešujejo določene teste, se v klasičnih predmetih in prikazuje odgovori, medtem ko takrat, ko bo preverjene znanje oziroma testiranje, se izvajalo takrat, ko v bistvu povratnih informacij ne bo. Mogoče samo še tole. Sam tale pogled oziroma vse ocene se lahko potem tudi izvozijo v različnih formatih, recimo eden izmed uporabnejših je v Excelovi tabeli, ki se potem, se pravi, določi se, kaj vse se lahko posreduje naprej in zadevo, bom rekel, zaključi z samim pošiljanjem in pa potem posredovanje vodjem oziroma tistim, ki so kompetentni za pregled teh rezultatov. Tako da pravzaprav to bi bilo z moje strani nekako vse, zgoščen pregled, se vam zahvaljujem za